V predstavljenem filmu smo vam želeli prikazati način sodelovanja z dojenčkom v njegovem najzgodnejšem razvojnem obdobju. Njegovo telo se v prvih 3 mesecih prilagaja na življenje izven maminega telesa, poleg tega se dogaja tudi pomembna razvojna preobrazba. Dozorevanje živčno-mišičnega sistema in vklapljanje drugih čutno zaznavnih sistemov v sistem nadzora drže in gibanja je za razvoj precej občutljivo obdobje. Kakovost razvoja v tem začetnem obdobju je pomemben temelj za nadaljnji razvoj. Verjamemo, da vsi starši želite, da bi bil dojenčkov vstop v življenje čim boljši in lažji. S pravilnim ravnanjem razvoja ne pospešite, lahko pa nanj vplivate v smeri dobre kakovosti. Razvoj je vsakemu otroku lasten in je pogojen z genetskimi in okoljskimi dejavniki. Razvoj je za vsakega enkraten, neponovljiv in ne moremo ga ustaviti in ga v primeru slabe kakovosti prevrteti nazaj. V teh prvih mesecih dojenček oblikuje poravnanost v sredino, v naslednjem letu se postavi na noge in shodi. Razvoj ravnotežja, ustrezna poravnanost telesne osi in primerna mišična aktivnost najučinkoviteje zavirajo nastanek degenerativnih sprememb na mišično-skeletnem sistemu v kasnejših razvojnih obdobjih. Vaš dojenček vam bo trud, ki ga boste vložili v učenje pravilnega ravnanja in sodelovanja z njim, hvaležno vračal z zadovoljstvom in pričakovano ustrezno kakovostjo razvoja.